Zdravljeni, no, spet sem z vami, Minka Gantar, in danes vam bom govorila mečkeno o hormončkih. In sicer hormoni povezujejo naše misli, čustva in telo. In dejstvo je, da imamo mi v telesu kar nekaj centrov, ki enostavno vse skupaj povežejo, in ko razumemo enkrat, kako telo deluje, takrat je potem vse bolj enostavno. Ker je bilo meni osebno znanje o hormonih popolnoma tuje, oziroma ja, tudi o hormonih, pa o čakrah, pa o hormonskih centrih, sem prepričana, da mogoče bom tudi vam kmečkam pomagala pri tem, da boste lažje razumeli svoje telo. No in zdaj, če pogledamo, lejte, vzhodna kultura pozna čakre, pozna, kako to deluje, ta naša zahodna kultura, ja, pa samo vemo, da smo blokirani in da imamo težave in da je treba nekaj narediti. No in če gledamo samo telo, poglejte, tukaj gor imamo kronsko čakro, potem imamo tukaj čakro tretjega očesa, potem tukaj grlena ali ščitnična čakra, potem tukaj srčna čakra. No in potem, ko gremo nižje, tukaj dol imamo solarni pleksus, potem imamo, se pravi, ta čakra, ki je v povezavi z stresnim hormonom, in potem še spolna čakra. V glavnem, ni potrebno, da razumete, kako delujejo. Ampak pomembno pa je, da razumete, da dejansko pozitivne misli vplivajo na naše hormonske centre in na kako potekajo ta sporočila. Poglejte, najbolj pomembna je tukaj ta srčna čakra. In vsi vemo, ali pa recimo, ko smo žalostno, rečemo, jo, srce me boli. To smo že vsi občutili, ko vemo, ko se mi, ali pa rečemo, trga se mi srce. In to je od žalosti. Dejansko žalost blokira to srčno energijo, in dokazano je, da imamo okrog sebe več kot 2 metra sevanja te srčne energije. In kot da bi imel srce svoje sevanje, to je Inštitut HeartMath v Ameriki celo dokazal, da ima srce svoje senzorje. No in prav zaradi tega v trenutku začutimo, s kom imamo opravka. V trenutku, zato ker ta srčna energija seva okrog nas in seva. Lete, če si predstavljate, približno 2 metra okrog sebe in da je 10.000-krat močnejša kot pa moč uma. In predvsem ženske smo bolj občutljive na te energije, takoj zaznamo, s kom imamo opravka. No in potem ta srčna energija napaja vse ostale centre po telesu in ta sporočila pa potem grejo, poglejte, tukaj zadaj, se pravi ta točka tretjega očesa, zadaj je center hipofiza. To je hormonski center, kjer se proizvaja rastni hormon in preko tega hormonskega centra grejo naprej sporočila po celem telesu. Potem imamo pa še en center, ki napaja vse ostalo in to je pa epifiza. Epifiza je pa ravno tako v možganih in je povezavi z vsem ne možganskim, božanskim. In ko mi enostavno občutimo zadovoljstvo, ljubezen, ko občutimo same te dobre vibracije se preko hormonskih centrov sporočajo naprej v naše celice. In naše celice razumejo, smo mi dobro ali pa smo slabo. No in zdaj, če mi želimo našim hormonskim centrom pomagati, da boljše delujejo, moramo tudi to razumeti, da kako jih blokiramo. Ker blokirati jih je bolj enostavno, kot pa spodbuditi, da boljše delujejo. V glavnem, tukaj gor, predvsem ta povezava z božanskim, ko ne zaupamo procesu življenja, ko imamo občutek, da za vse moramo sami poskrbeti in nikdar na nikogar ne moramo preložiti svoja bremena, pa tukaj ne govorim toliko o ljudeh, kot to, da zaupamo toku življenja, da v naše življenje bo prišlo vse, kar more priti, ampak z brzino, ki je mogoče bolj počasna hitrost od naše lastne hitrosti. Vse poznamo, zdaj takoj, dejmo, akcija. No, včasih ne gre tako hitro. Tako kot pravi star slovenski pregovor, božji mlini meljejo počasi, ampak za zihar, za gvišen, tako kar rečejo. No, potem naslednji center je v povezavi s tem tretjim očesom, vidim. Vidim resnico. In ta center ščitnice izražam. Izražam svojo resnico, govorim, se pravi, znam se tudi postaviti za sebe, če je treba, znam poskrbeti za sebe. No, potem, dobro, ta srčna čakra, ljubim, izražam ljubezen
In tukaj se že začne ljubezen do sebe, ne samo do drugih, ker včasih smo ženske tako ljubeče do vseh vse okrog sebe, nase pa pozabljamo. Ah, zame pa še dober, ah, se lahko počakam. In tako naprej. Sama sem se ujela včasih v ta začaran kruh, vedno samo za druge, in ko sem prišla do tega, da sem preveč nezadovoljna v svoji koži, ja, takrat sem pa začela skrbeti za sebe. No, potem naslednji center je v povezavi s trebušno slinavko in je v povezavi z morem. In tudi z morem prebaviti življenje. Kdo zboli za sladkorno boleznijo? Kar pomislite, poznate koga v svoji okolici? Veste kdo? Kdor ne more prebaviti življenja, kdor ima ves čas nekoga v želodcu, nekdo mu gre na jetra, te organi na tem predelu so popolnoma blokirani od jeze, od zagrenjenosti, od tega, da enostavno ves čas nekoga prebavljaš. Glejte, dejte spustiti te ljudi, ki jih je treba prebaviti, ker to obremenjuje vašo prebavo, ne njihovo. No in naslednji center je tukaj v povezavi s stresnim hormonom, z nadledvično žlezo in v glavnem tukaj ta predel je v povezavi s tem, kaj čutim. Ampak ne zdaj, če čutimo ves čas nek stres, je pametno, da rečem, aha, občutim mir. In zavestno začnemo iskati spomine, ko smo pa občutili ta mir. Recimo jaz zase, veste, daj imam tista, kater spomin je zame najbolj, ko občutim mir. Recimo Bohinjsko jezero, gore na obeh dveh straneh, mir, voda, enostavno je lepo, ali pa recimo Korčula, ko si v vodi, ko je samo zvok vode okrog tebe, ali pa mogoče na vrhu planin, ko občutiš res sam mir. In če ste pogosto v stresu, dajte zavestno začeti iskati parkrat na dan mirne spomine. Kdaj ste občutili vaš mir? No in spolne čakre, spolni organi so pa povezani s tem, kaj jaz sem. Ampak direktno so pa povezani s tem božanskim, zaupam življenju, grem s tokom in verjamem, da se bo vse zgodilo tako, kot je v najvišje dobro vseh upletenih. Tudi mene. In to pomeni, da ni časih treba, da veslamo proti toku, da se utrudimo, ampak včasih je zadost, da spustimo vesla in rečemo, naj me odnese življenje tja, kjer je najboljše za vse. Tako da želim vam, da začnete opazovati svoje življenje, da opazujete, kam greste s tem tempom in ko boste videli, da ste v mirnih vodah, takrat se bo začelo zdravje tudi izboljšovati. Tako da želim vam samo dobro in čez par dni vam pošlem nov video, kjer bomo pa govorili mečkem bolj podrobno o določenih hormonskih centrih.